Pozdravljeni v 101. oddaji Petkega ekstrema. Tako je. In sva nazaj. En teden sva malo počila, ker je bila stota, sva ga toliko zapila, tako je nisva mogla narediti prejšnji teden. Tako da sva pa danes tukaj, tako da Matic, povej. Kaj ne povej? To je to. Ne, lep okay, petek. Ja, jaz bom imel danes dajo in to eno tako malo bolj aktualno, ampak na drugačen način. Ker se prihajamo v čas zime. Okay. Si se kdaj vprašal, kam grejo živalice po zimi? Spat, medvedi? Dremajo. To je naprej. Ja. No, pa recimo, kam grejo polži, ali pa mravlje. Ali pa komarje. Te fakari umrejo, hvala Bogu. Thanks God. Ja, kako pa pol preživijo? Zakaj niso instinkte? Izumrejo. O tem bom nekaj danes povedal. Ko mi čakam. Si pripravljen? Sem. V glavnem, mamo, zapomen si moraš. M-H-A. M-H-A. M migrirajo, H hibernirajo, A adapterajo. Okej. Okay. Eno od teh stvari je, se pravi, živali počnejo. Okej. Okay. Zdaj. Večina živali ne zna... Kaj pa človek naredi? M, H ali A? Vse troje lahko. Ne, v bistvu hibernirati jih ne more. ali gre, ne, ali se preseli, ali se pa adaptira. Tako. Lahko pa tudi hibernira, no, z jih kaj še ne obstaja, ki zna. Sam nekaj ne poznam. V glavnem... Jaz drga. Večina, ja. Aha, zato smer po zimu zunaj bil. Tako. No, večina... Že v tretji. Ne zna, živali ne zna temperature uravnavati, ne? Okej, ja. Zato v bistvu, dosti jih pol zato po zimu trpne. In se pol pač na spomlad spet zbrihta. Ja. Recimo, to so dvoživki. Dvoživke pa plezivci na ta način. Ali pa kakšni polhi. Ja. Recimo, ne. Zdaj... Nekatere... Kako pa preživijo brez hrane pa brez? To si tako utrpnejo, da ne rabijo ničesar. Pa se pa zbudijo pa pičijo dalje. Ja. Kaj pa če ga kakšen poje? Ja, pač pojem, se ne zaveda. Dega. Okej. Okay. Zdaj, ene, ne, kot so recimo tudi komari, na žalost, pa hrošči, pa pajki, v bistvu ne morejo preživeti zime, zato sam nekam grejo, odložijo jajčeca in... poginejo. No, žalostno. Za komarje niti ne. Za komarje niti ne, ampak Za vse ostale pa ja. In pa tako, kar malo, pač tisto sezono so tam in pa je to fertik, ne. Tudi kakšni, kva so že? Matulji. Matulji, ja. Tudi isto naredijo, ampak eni se zabubijo, ne. Ja. Pa pol spet ven pridejo. Zdaj polži, kaj naredijo polži, oni si skrijejo pod nek listje, ali pa kitazga, in se v bistvu prehišci si vhod iz apnencem zapre, tako da mu je toplo, in pač preživi ti... Urata si naredi. Urata si nekak naredi, ja. Car. Ano ne. Ena vdaja bi mogla biti, ki sem že razmišljal, kako polž... A ne, ta hišca od polža. Ja. Raste skupaj z njemo. Kako do tega pride? Se zdaj to vprašal. To je za petkov ekstrem. To je tudi, ja, mogoče kdaj. Ok, mravlje, kam mi še mravlje naredijo? Ja, v snu njihov, kaj je, mravlišče grejo. Res je, podzemlo so. Ja. Isto tudi črvi, naprej. Ja. Tam je toplo. Čakajo, spodi so in čakajo. Kaj pa čebele? Čebele pa jih imajo itak ljudje in jih... pospravljeno. No, se so tudi kakšneko čebele, ki so v naravi. Divje čebele. Okej, ja. No, kam van je divje čebele. V bistvu, oni imajo pa tako dobro foro. Grejo v pan in kriljo ves čas, da ugrevajo v pan. Aros. A če ful kriljež ugrevaš? Če jih je kar velik noter pol učitno. To mogel biti ful hudo, to zihar obstaja, kaj na nete, da bi videl kakšno skrito kamero, kako to vse tako dela. Daj si pogledaj. Pa pa i tudi. To sem jaz pogledal. Jaz tudi, to me ful zanima. A lahko saj ena neumestna. A veš kaj je, kaj smo prej govorili o komarjah pa tem, muha enodnevenca jeba, če ima slab dan. Naprej. A pa se zaveda ona. A ona vede, že samo en dan živi. Sej to. A se zavedem, samo res.
To je spet eno vprašanje za pet, kako ste. Glej, to vdaje, sam pride ena za drugo. Ja, sam da govoriva že vmes. Ja. Ptiči. Ja. Kaj se s ptiči zgodi? S ptiči. Ptiči, ptiči, ptiči. Eni zletijo. A ja, grejo na jug, ja. Ja, seveda. Joj. Zdaj, eni pa ne, vrabčki so skozi tukaj. Ja, to je res. Ampak ja. Oni si pa v bistvu zamenajo perje, ki si puh si dodajo, viš kaj. Ja, ja. Ne, ja. Malo puhasti. Vrabček. Zdaj, ja, eni, seveda, ene odletijo na jug. Ja. Ene so pa v bistvu dobesedno vandrajo, se pravi, malo bolj... Tam, kjer levš grejo skozi kje, ne? In to orang vandrajo, recimo, hnem pride tudi kakšni ptiči iz Siberije. Do Slovenije pride, zato, ker pač... Vandrajo. Ja. Kar je fajn. Kaj pa golobi? Golobi ustanejo. Golobi so ja. Tudi pozim. Ja, ja. Se vem, ja, sam tako, a tudi puh dobijo, kva? Ja. Zamenajo si perje oziroma puh. Ja, zamenajo. Jaz tudi lahko dan drugo bundo gor, pa če me vzebel, no, vidiš. Še zmer zebel. Ja. Dan... Tisti je pa malo drgač, puh pa perje je malo drgač, kolikor tole, ki imamo mi, ker nače več nimamo. Okay. To je ena fola drgač, ker mislim, da so že en moja pet, komu ekstremu umedla. Kurjo povd, kaj dobiš. Ja. To je evolucijska fora. To tudi žvali, se pravi, iz puhom. Kurjo povd naredijo in jim je bolj toplo, zato ker se bolj, kako bi rekel, napihnejo in neko toploto pa zadržujejo po telesu. Se pravi, če imena en komad ful hud, pa dobim kurjo povd, pomeni zato, ker hočem, da mi je bolj toplo. To je v moje zdaj malo drugač. Neka čustva vplivajo tudi na to, ampak načeloma. Ja. Ja. Ne, saj hočem, ti mrzlo ti je, a veš. Ja. Če slišiš, ko ti naredi, Še je. Petka v ekstrem. Wow. Wow. Okay. A greva zdaj si že... Pejmo naprej, prej, ja, ker zapisati si imamo. Ja. Sesavci, se pravi, kot so medvedi, res, pa vinarce, ja. Oni se pa nažrejo, ja. Pa dremajo. Ne spijo, oni ne prespijo zime, ampak jih malo predremajo, se pravi. Oni se zbudijo vmes, grejo, kaj mogoče, kaj se še nafutrata, pa malo okol, pa gre pa nazaj spat. To ni tisto spanje skozi, ampak... Se pravi, če jaz hočem dolg spat, se moram nažreti, ker pujso meka je, da bom tak fajn debel, pa grem pa lahko spat, pa bom spal 3 mesece. Ja, spomnim se enega stripa, veš, Lakotnik, Tardonija in Zvitorepec, ja. Ko je Lakotnik se dejansko nažrl, ker je hotel prespat zimo in je najin 3 dni spal. Potem pa se je izbudil in rekel, lej, ker sem prespal, v bistvu bil pa še zmer, ne vem, oktober. Sam Lakotnik je bil medved. Ne, Lagodnik je bil volk. Volk, sam res, ja. Ja, volk je bil, ja. Pa lisica, pa želva. Tako je. Ja, ja. Ježi, netoperi, polhi, kar smo že rekli, oni prespijo, dejansko prespijo celo zimo, tako da utrpnejo. Sim temperatura ful zniža in če už tega polha najdu po zim, ga ne boš mogel zbuditi, čud, če ga ušrukal, ker se toh ne zaveda, ker je res toh globok spi. No, to je tudi ena zgodba, ok, Mrčo, da o svojega... polha, ne vem, kaj je imel polha in mu je počas zimo, ne vem, nekaj nista tako grela, a kaj je že bilo in je utrpno noter in je on mislil, da je umrl in ga je šel ven pokopat in pa je drug da najdu točno, ki je to malo zlagal, ja. Ki je ven šel, ja, ki je pa šel pa ven, mrtvih oživ, tako da ja. Zombi polh, ja, ne. Ja. Ja, no, kaj pa ribe naredijo? Ribe pač plavajo pod vodo in to je to. Pač let je gor še zmer. Ja, ampak je še zmer mrez. Ja. Na jug grejo tudi malo bolj. Ja. Tam, kjer je malo bolj toplo. Ja. Zdaj... A te že kakšna žival posebej zanima? Kaj naredi pes? Jo, pes je pa v bistvu... On je tisti, ki se je adaptira, ne? Ja. Ali je noter, kakor hišen pes, tudi če pa v zuni se pa pač more nekam skrit, pa hrano išče še zmer. A to je adaptacija. Ja, je res. Pa lahko tudi migrira, kot zvoncu, če lahko skozi posod. Ja. A to migriranje je adaptiranje v bistvu. To je vprašanje. Ok, ja. Zdaj sem že malo preveč zašla s tem. Načelo mu je bilo to. A imam še kakšno žival, ki bi... Kva naredi, evo, to res ne vem, kaj je mrz, kva naredi, veš, kjera žival, žirafa. Žirafa. K sreč, žirafe ne živijo v arktičnem krogu. Ja, jo. Saj, mislim, da, no, nisem je še predstavljal žirafo, da...
na severu imamo tečaja, pa na Antarktiki. To je bilo tako, ful smešen za vidjeti. Čuden bi bila, ja. Ja. Ne vem, zdaj lepo zim, v živalskih vrtovih so pa notne. Ja. Tam je lažje, ja. Ja, no, to je bilo neumno vprašanje za konec. Tako da lep petek, pa se vidimo drug teden. Adio. Ajde, čau.